Ma ne če. Sto njo jaz povlekel ven iz Natalije. Ja, ker po 4 letih me je pribilo in sem rekel, kaj dela ta klapa, kaj delajo naši prijatelji tukaj, ne? Se zberemo in ajde naprej, ne? Tako je, zato smo imeli ta CD. Je Authentic Ska. Pa daj, ja. Imamo CD, zdaj bomo pa naredili ta CD, smo prišli v Samoljubljano in smo ga podali materialno. Pa ni tako prošuta, več je ganja, drugače. Konem prime slabo, tako. Delimo kaj novega. Delimo novo, mi se spominjamo staro. Naše novo je staro. Splošno je preveč komercialnost za tebe. Splošno po mojem... V oči ni šli šokolici, se pravi tako. Tle imaš tako, ko bi rekel, očete družin, ne? Ki se najbolj kot toliko premikajo, pa imaš žlom ne vejo, če se kaj dogaja okoli. Ni toliko žura, kot je tudi Ljubljani, drugače po mojem Sloveniji je lepše igrati kot v Italiji. Lepši samo v Italiji, v Trstu. Ne, Trst, Italija smo v Ljubljani, je v redu, severna Italija, tudi ljubo. Trst je!